Dober dan, želim lep pozdrav na današnji novinarski konferenci, ki smo jo skupaj pripravili tri nevladne organizacije: Društvo za zdravje srca in ožilja Slovenije, Zveza društev ledvičnih bolnikov Slovenije in Slovensko nefrološko društvo. Predsedniki vseh treh organizacij bodo tudi govorci na današnji novinarski konferenci. Slišali ste že, da smo vklopili snemanje konference. Če kdo ne želi, da bi bil posnet, naj izklopi kamero. Prav tako vas prosim, da tisti, ki ne govori, ima izklopljen mikrofon, da ne bi motil. Najprej bomo dali besedo vsem trem uvodničarjem, potem bomo odprli seveda mikrofone tudi vsem ostalim. Lahko boste postavili vprašanje direktno ali ga pa lahko napišete tradicionalno, v tako imenovani chat, kakor želite. To je to. In torej ob svetovnem dnevu ledvic, srce in ledvica. Ledvice so tule in prvi ima besedo primarij Matija Cevc, predsednik Društva za zdravje srca in ožilja Slovenije in seveda iz UKC Ljubljana ga poznamo. Izvoli, predsednik. Ja, najlepša hvala za povabilo in pravzaprav predvsem tudi moj pozdrav našim sotrpinom, tako rekoč, ki se ukvarjajo z ledvicami. Dejstvo je, da srce in ledvice sta skoraj enojajčna dvojčka. En brez drugega ne moreta in okvara enega vodi v okvaro drugega, in ta poveznost je izredno velika. Zaradi tega je tudi smiselno, da ob dnevu ledvic nastopamo skupaj, ker imamo praktično skupne interese. Zanimivo je to, da pravzaprav, da bi ledvice normalno delovale, mora skozi njih vsako minuto preteči tam liter do 1200 ml krvi, ker je pravzaprav 20% vse krvi, ki jo v eni minuti srce prečrpa. To je toliko kot za možgane. To samo kaže, kako velika povezanost je med srcem in ledvicami. Vemo namreč to, da če se ta pretok skozi ledvice zmanjša, kar se zgodi recimo, kadar začne srce pešati, se to slej ko prej pozna tudi na ledvicah. In če ledvice ne delujejo, se začnejo kopičiti v našem telesu razni presnovni produkti, zadržuje se tekočina, seveda tudi to vpliva na srce in zaradi tega se tudi začne srce bistveno slabše delovati. Torej, to je tisto, kar je zelo pomembno, da vemo. In povedno je tudi to, da pravzaprav tam 40 do 50% oseb, ki imajo srčno popuščanje, imajo sočasno tudi določeno stopnjo ledvične bolezni izraženi. In bolj, ko se razvija srčno popuščanje, bolj izražena je tudi ledvična bolezen. In po drugi strani vemo, da pri ledvičnih bolnikih slej ko prej se to pozna tudi na srcu, kot sem že rekel. To je tisto, kar je zelo, zelo pomembno in zaradi česar pravzaprav, ko mi zdravimo srce, moramo sočasno gledati tudi na ledvice in jih zdraviti. In po drugi strani, ko nefrologi zdravijo ledvica, vedno gledajo tudi, kaj se dogaja s srcem, ker, kot sem rekel, to sta kot enojajčna dvojčka izredno povezana. Saj si lahko mislite, kadar srce ne more več črpati, kadar se mu zmanjša iztisni delež, se pravi, da samo namesto 70%, samo še tam 20% iztiskajo, se pretok skozi ledvice zmanjša. Po drugi strani je pa še tudi nekaj res. Kadar se v desnem srcu tlaki začnejo zvišati, začne kri zastajati nazaj po venskem sistemu in slej ko prej se to spet odrazi na ledvicah, ker se pretok skozi ledvice zmanjša. Kot vidite, te povezave so zelo velike in če mi popravimo delovanje srca, se v velikem deležu popravi tudi delovanje ledvic. Tisto, kar je dodatno zanimivo, je pa to, da dejavniki, ki slabšajo delovanje srca, sočasno slabšajo tudi delovanje ledvic. Na primer sladkorna bolezen, na primer povišan krvni tlak,
vse to so tiste stvari, na katere, ki vplivajo na obe strani in tudi dejavniki tveganja, kot so kajenje, pa spet sladkorna bolezen, pa spet hipertenzija. Vse to je tisto, kar deluje na oba izredno pomembna organa in zato je to preventivno delovanje, o katerem v našem društvu vedno znova dajemo velik poudarek, je pomembno tudi v okviru te povezave med ledvicami in srcem. Skratka, obvladovanje zviška krvnega tlaka, obvladovanje sladkorne bolezni, nekadilstvo, telesna dejavnost. Vse to je tisto, kar če delamo na tem, izboljša po eni strani delovanje srca, po drugi strani izboljša ledvično funkcijo in izboljšuje kvaliteto našega življenja in zmanjšuje vse tiste tegobe, ki jih ta kombinacija sočasne ledvične in srčne bolezni v izobilju prinaša tem bolnikom. To je tisto, kar sem hotel povedati, dopolnili me bodo pa nedvomno tudi moji sogovorci. Hvala lepa. Primarij Cevc, hvala lepa in besedo ima zdaj dr. Andrej Škobrne, tudi iz UKC Ljubljana in predsednik Slovenskega nefrološkega društva. Izvolite. Ja, hvala lepa. Rad bi se zahvalil primarij Cevcu in gospodu Ostercu, da imamo skupaj to tiskovno konferenco, ker gre za nas zelo pomembno temo. Na tem mestu se tudi zahvaljujem vsem predstavnikom medijev, ki ste si vzeli čas, da ste danes tukaj z nami in ki se boste morda lahko vzeli čas, da napišete nekaj o tem. Zdaj, zakaj so ledvične bolezni tako pomembne, ne? Zdaj, ta tako imenovana kronična ledvična bolezen, to je izraz, s katerim označujemo ledvične bolezni, ki potekajo počasi, ampak v principu vztrajno, skozi leta in desetletja je zelo, zelo pogosta. Ocenjujemo, da jo ima okrog 13% odrasle populacije v Sloveniji. To je seveda ogromna številka. Večina ljudi, ki ima ledvično bolezen, kronično ledvično bolezen, tega ne ve, ker je ta bolezen zelo tiha. Podobno kot je sladkorna bolezen v začetni fazi, podobno kot je povišan krvni tlak v začetni fazi, zato tudi kronični ledvični bolezni nekako rečemo tihi ubijalec. Zakaj ubijalec? Zato, ker ta bolezen dejansko ubija tiste, ki jo imajo. Zdaj, mi v nefrologiji smo imeli nekako to srečo, da smo imeli en tak tehnološki preboj pred več kot pol stoletja in so naši profesorji izumili dializo, kasneje potem še transplantacijo, tako da od tiste točke naprej, seveda zaradi odpovedi ledvic kot take, nihče več ni umrl, saj nihče, ki je lahko prišel na dializo in transplantacijo. Ob tem pa moramo reči, da seveda to, da si na dializi, te ohranja pri življenju in v Sloveniji smo imeli tudi osebo, ki je bila verjetno svetovna rekorderka 43 let na dializi, ampak te to vendarle ne naredi zdravega. In da razložimo, zakaj je ledvična bolezen problem, si moramo predstavljati tako, da če ledvice ne delajo, potem ta tekočina, ki obliva vse celice v telesu, ni takšna, kot bi morala biti, to je namreč naloga ledvic, in trpijo vse celice, vsa tkiva, vsi organi, in situacija je nekako analogna temu, da se telo pospešeno stara. To zdaj ni samo dobro razumljiv ali jasno razumljiv koncept, dejansko v zadnjih letih so bile narejene raziskave, ki dobesedno potrjujejo, da se ledvični bolniki hitreje starajo, da se procesi, ki so povezani s staranjem, odvijajo hitreje, in seveda zato ni presenetljivo, da te osebe bistveno prej imajo bolezni, ki jih tipično povezujemo s staranjem, to so srčne bolezni, žilne bolezni, tudi malignomi so pogostejši pri ledvičnih bolnikih in seveda življenjska doba je potem temu ustrezno krajša. Zdaj, zakaj je pomembno, da to vemo in povemo? Zato, ker če se bojo ljudje testirali, tisti, ki so visoko ogroženi, da imajo ledvično bolezen, to so vsi, ki imajo sladkorno bolezen, povišan krvni tlak, srčno popuščanje, drugo srčno bolezen, žilne bolezni, infarkt, kap, ali pa imajo v družini nekoga z ledvično boleznijo, če te bolnike odkrijemo dovolj zgodaj, mi lahko to odpovedovanje ledvic vsaj do neke mere zaustavimo ali upočasnimo. In torej tudi s tem ustavimo to pospešeno staranje telesa. To je bistvo vsega. Letos smo se odločili, da bomo tudi na testiranje vabili osebe
ki so mlajše, med 20 in 50 let stare in odvajajo urin vsako noč, redno. Vsako noč jih zbudi potreba po odvajanju urina in to je pri mlajših ljudeh vsekakor sumljivo za bolezen ledvic. Zdaj, drug fokus letošnje akcije je pa slogan Stara navada je železna srajca, ki jo lahko tudi slečemo. S tem smo pa želeli nasloviti dejstvo, da je večina kroničnih ledvičnih bolezni vendarle posledica nezdravega življenjskega sloga. Torej, večina kroničnih ledvičnih bolezni je povezana s sladkorno boleznijo, povišanim krvnim tlakom, tudi z debelostjo, tudi s kajenjem in vse omenjeno je zelo pod močnim vplivom življenjskega sloga. Predvsem se zdaj prehranjujemo nenormalno, glede na naše prednike v smislu, da zaužijemo ogromne količine soli, ogromne količine sladkorja, to je vse del industrijsko predelane prehrane, zato seveda, da bi nam bila bolj všeč in bi jo več jedli in bi jo več kupovali. Tudi majhna telesna aktivnost negativno vpliva na ledvica in pa seveda sodobno stresno življenje, težko obvladovanje stresa, to so vse dejavniki, ki so pomembni. In zdaj, seveda, če želimo čim več ljudem koristiti, da ne bi sploh prišli do ledvične bolezni ali pa, da če jo že imajo, da bi bolje živeli, moramo govoriti o tem, da je treba tak življenjski slog spremeniti. Zdaj, okrog sprememb življenjskega sloga pa obstaja veliko mitov, najbolj prevalenten je predvsem ta, da je to skoraj da nemogoče. Res je, naši predniki, ki so ustvarjali slovenske pregovore, kdorkoli je to bil, so stari navadi res rekli železna srajca, se pravi nekaj, kar je težko sleči, ampak vsekakor pa ni nemogoče. Zdaj dal bom za primerjavo kajenje, ki tudi neugodno vpliva na ledvice. Vsi, ki smo bili nekoč kadilci, tu sem tudi, lahko štejem samega sebe, vemo, da kaditi nehati ni enostavno, to lahko sam potrdim iz lastnih izkušenj in če govorimo o številkah, lahko rečemo, to so ameriški podatki sicer, ampak verjetno so pri nas podobni, da vsak poskus prenehanja kajenja je uspešen v približno 8%. Kar se sliši popolnoma katastrofalno, zgolj na podlagi tega podatka bi človek rekel, da je nemogoče nehati kaditi praktično, pa vendarle vemo, da to ni res, kajti na koncu koncev je bivših kadilcev več kot 60%, se pravi oseb, ki uspešno neha kaditi, je več kot 60%. Zakaj? Zato, ker je bistven način spremembe življenjskega sloga to, da si vztrajen. O tem želimo govoriti zaradi tega, ker pač mislimo, da ljudje, ki smo danes vajeni bolj instant rešitev, pa hitrih rešitev, pa hitrih, bom rekel, čudežnih rešitev, se težko zadovoljimo s tem, da je za neke stvari vseeno treba vztrajati. In v teh stvareh je potrebno vztrajati. Tako da čudežno orodje za dosego spremembo življenjskega sloga je vztrajanje in pričakovanje, da vam najverjetno v prvem poskusu ne bo uspelo. In da s tem ni nič narobe in da je treba vztrajati. Včasih se pogovarjamo, če nikoli nisi hodil v hribe in nisi kaj dosti fizično aktiven in te nekdo reče, pridi na Triglav v 8 urah, najverjetneje to v prvo ne bo uspelo in to ne bo nobeno presenečenje, še manj bo to poraz, bo pa verjetno uspelo v 6., 7. poskusu. Tako da na ta način želimo ohrabriti naše državljanke in državljane. Potrebno je, da se zavedajo, da ta življenjski slog, ki ga vedno bolj živimo, sploh od korone naprej, res ni najboljši za nas in da lahko to spremenimo. Upam, da nisem bil predolg. Predajam nazaj besedo našemu gospodu moderatorju. Hvala lepa, dr. Skobrne. In zdaj še tretji predsednik, Milan Osterc, beseda tvoja. Mikrofon, ja. Hvala lepa za besedo. Sem predsednik Zveze društev ledvičnih bolnikov Slovenije. Dejansko z Slovenskim nefrološkim društvom oziroma z dr. Andrejem Škobernetom smo pripravili obeleževanje tega svetovnega dneva ledvic
v slovenskem prostoru. Zvezo sestavlja 12 lokalnih društev, pridruženo nam je tudi invalidsko športno društvo Ditra, v katerem članstvu so predvsem ledvični oziroma dotirani bolniki. Nekako sem jaz bral vse te točke oziroma te infotočke, kjer bomo pravzaprav te materijale oziroma to zloženko, navada je železna srajca in pa tudi plakate, ki jih je dizajniral dr. Škoberne, predstavili po raznih nakupovalnih centrih, po nekaterih zdravstvenih domovih. Moram povedati, da je pravzaprav precej bolnišnic pa zdravstvenih domov po Sloveniji se odločilo za to obeleževanje na različne načine. Seveda bomo mi kot bolniki oziroma bolniki predstavljali na ključni mimoidoči, kaj ledvična bolezen je. V preteklosti smo nekako včasih spraševali, kaj je recimo produkt delovanja ledvice oziroma na kakšen način delujejo ledvice, pa se je večina spomnila samo to, da odvajajo urin. Pravzaprav na nek način dokler smo zdravi, se ne ukvarjamo recimo z svojim telesnim ustrojem, kateri organ dela, nekako se nam zdi vse samo po sebi umevno. Je pa dejstvo, ko recimo jih nekako jim daš neke iztočnice oziroma kaj ledvice delajo, da prečrpavajo kri, da čistijo telo, da delajo, nas včasih mogoče kdo malo čudno pogleda. Verjamem pa, da je pravzaprav od tistega časa naprej začel mogoče na svoje telo gledati na nek drugačen način. Zdaj v samem slovenskem prostoru bo člani naših 13 društev pravzaprav predstavljali po nakupovalnih centrih, ustavljali na ključne mimoidoče. Nekatera društva so se odločila, da bodo sodelovala skupaj z koronarnimi društvi oziroma z društvi diabetikov. Ker sam prihajam iz pomurskega prostora, mi smo tudi povabili k sodelovanju dijake srednje medicinske šole v Murski Soboti, ki bodo merili krvni pritisk, merili bodo tudi krvni sladkor, ki sta dejansko v povezavi z samo ledvično boleznijo. V svojem dolgoletnem delu kot prostovoljec, sam sicer nisem bolnik, sem pravzaprav nekako nagovarjal na ključne, ali so to bili koronarni, ali so bili diabetiki, oziroma te, in da bi recimo sodelovali z nami, pa me nekdo včasih pogleda, kaj pa mi imamo z ledvicami, ali pa z ledvičnimi bolniki. Dejansko, ko ga osvetliš, vsak se fokusira na svojo težavo, ali pomeni, če ima probleme z srcem, pa ostalo ne gleda, ali pa recimo, če ima ledvice, se ukvarja z ledvično boleznijo, kot takšno, ostalo pa ne. Ko mogoče malo včasih kome osvetliš, dejansko ugotovi, da so pravzaprav v krvno-žilnem sistemu vsi ti organi povezani. Dejstvo je tudi, da če eden organ peša, verjetno na nek način se to pozna kot posledica tudi na ostale organe. Tega mislim, ko smo dejansko recimo nekako vsi doživljali, ali pa tudi vemo. Jaz bi vas recimo novinarje vse povabil na spletno stran Vse za dobro ledvic oziroma Svetovni dan ledvic, kjer so pravzaprav je dr. Škoberne objavil te infotočke, ki bodo po Sloveniji, da nas najdete in da pravzaprav mogoče vam naši člani dajo neko svojo izkušnjo. Srečali boste dializne bolnike, srečali boste transplantirane bolnike, srečali boste samo ledvične bolnike ali pa tudi podporne člane kot takšne. Tako da ja, dobrodošli. Hvala lepa, Milan, hvala lepa vsem trem govorcem. Kot smo rekli, zdaj imamo čas za vprašanja, mnenja. Zaenkrat ne vidim nobenega znaka, da bi bila dvignjena roka ali kaj napisanega, ampak zanimivo je, da vse več naših
poslušalcev, gledalcev, se pa direktno obračam na Društvo za zdravje srca na našo spletno stran in bom jaz postavil ta vprašanja. Prvi sklop vprašanja je tale: kateri so zgodnji znaki, ki nas lahko opozorijo na bolezen ledvic? Kako ukrepamo? Obstajajo kakšni testi, da se testiramo doma, in ali so zanesljivi? To je en sklop vprašanj, očitno je to eden od poslušalcev postavil. Jaz gledam dr. Škobrneta, izvolite. Ja, verjetno sem jaz naravna izbira za odgovor tega. Zdaj, kot sem rekel v svojem prejšnjem monologu, dejansko ledvične bolezni povzročajo zelo malo težav. Tako da v bistvu je zelo težko vedeti, ali jo imaš ali ne. Zdaj, pregovorno se ve, da če imaš težave z ledvicami, otekaš, pa moram reči, da se to v praksi pravzaprav zgodi zelo, zelo redko. Če pogledamo vse ljudi, ki imajo kronično ledvično bolezen, nekateri mislijo, da če imaš težave z ledvicami, greš manj na vodo, kar ni res. V bistvu je res ravno obratno. Če govorimo o kroničnih ledvičnih boleznih, je značilno za te bolezni, da greš več na vodo, kar se predvsem pozna po noči. Torej, to, da moraš vsako noč vstati približno ob istem času, ker moraš sprazniti mehur, je neobičajno, razen če ne gre za starejšo osebo, ker namreč v starosti to vendarle postane skoraj da že pol normalno, ker tudi stara ledvica ni sposobna več tako dobro delati, ampak nekje v mladih letih, 20 do 50, pa je to vsekakor ni običajno. Tako da to bi lahko bil en znak. Marsikdo misli, da ledvične bolezni bolijo, pa tudi to ni res. Zelo, zelo redko kdaj ledvice bolijo, v glavnem samo pri bakterijskih vnetjih, pa pri ledvičnih kamnih. Vsi ostali, bom rekel, vzroki so pa izjemno redki. Tako da mi zato promoviramo, da se testirajo tisti, ki imajo tveganje. Zdaj, na nek način lahko situacijo primerjamo recimo z epidemijo virusa HIV v 80-ih letih, ker tudi ta virus je povzročal zelo malo težav, dokler ni bilo prepozno, dokler niso ljudje imeli že AIDS-a, in je bilo potrebno te ljudi iskati aktivno. Pri nas je podobno, tudi ljudje dostikrat nimajo težav, dokler ni prepozno, v smislu prepozno, da so ledvice že blizu odpovedi, takrat jih več ne moramo rešiti, ostane nam pa seveda dializa in transplantacija. Tako da želimo, da se aktivno testirajo vsi, ki imajo sladkorno bolezen, povišan krvni tlak, srčno-žilno bolezen, nekoga v družini z ledvično boleznijo, ali pa včasih je tudi ta situacija, da jim je nekdo že nekoč rekel, da je nekaj z ledvicami narobe, ali je bilo to na pediatriji, mogoče na medicini dela, pa da je to nekako izginilo v pozabo in se potem na tem naprej ni delalo. To so sigurno skupine, ki bi se morale testirati, in zdaj tisti, ki imajo sladkorno bolezen, sicer to že diabetologi opravljajo in tako naprej, ampak ključno je, da ljudje to vejo, in zdaj najboljši kraj za takšno iskanje bolnikov, aktivno, tudi takih, ki nimajo težave, pa tako imenovana referenčna ambulanta, ki je namenjena ravno temu, da v sklopu zdravstvenih domov aktivno vabijo državljanke in državljane na pregled, tudi če nimajo težav. Tako da najboljše, kar lahko naši sodržavljani in državljanke naredijo, je to, da se odzovejo na takšno vabilo, če ga dobijo. Kajti, saj veste, avto vsako leto vozimo kontrolirati sami sebe, pa precej manj. Hvala lepa. Gremo naprej. Še bom postavil vprašanje, ali bi se ledvični bolniki morali izogibati uživanju določene zelenjave in katere? Ja, to je sadja, pardon. To je zdaj vprašanje, na katerega je težko odgovoriti z da pa ne. Vprašanje je tako postavljeno verjetno zato, ker je tisti, ki ga je postavljal, vedel ali ve, da sadje in zelenjava vsebujeta kalij. Seveda, nekdo, ki mu ledvice ne delujejo dobro, posebej, če je že na dializi, bo zelo s težavo izločil kalij iz telesa. To lahko vodi v visok kalij v krvi, to je pa lahko zelo nevarno, potencialno tudi smrtno nevarno. Ampak po drugi strani pa tako, da včasih je bil trend, da smo nekako sadje in zelenjavo malo da ne prepovedali. Zdaj, z leti smo postali majčkeno bolj
bom rekel, široki glede tega in seveda vsi vemo, da sta sadje in zelenjava tudi koristne za človeka. Tako da zdaj učimo tiste, ki so na dializi, predvsem, da se izogibajo nekim ekstremom. Ne? Zdaj, če rečem, bom rekel slikovito, če si bolnik na dializi, ki ne odvajaš urina, ledvice nič ne delajo, potem bi se z 3 litri pomarančnega soka lahko resno ogrozil, morda, ampak na srečo to redko kdo naredi. Ne? Razen, bom rekel, pa pridejo pa upoštev te zelo včasih popularne diete, kjer cele dneve samo smutije, sadja piješ in tako naprej, to bi pa res znal biti problem. Tako da v nekem, če zelo posplošeno rečem, v neki razumni količini ne prepovedujemo sadja in zelenjave. Hvala lepa. Gremo naprej. Ali je pogosto nastajanje ledvičnih kamnov, torej da se večkrat ponavljajo, v kakršnikoli povezavi z boleznimi srca? Ja. Ja, je. Zdaj, tisti, ki imate ledvične kamne, veste, da je to izjemno neprijetna bolezen. Zato, ker ta bolečina se smatra za eno od bolj neznosnih bolečin, tako da ponavadi ženske, ki so že rodile, mi povejo, da je to hujš kot porod, tako da tukaj si lahko celo moški predstavljamo, kako je to. So pa pogosti napadi kamnov in pogoste težave s kamni povezane tudi s kronično ledvično boleznijo. Pri nas v kliničnem centru v Ljubljani, kjer kar nekaj bolnikov teh zdravimo, je kronična ledvična bolezen prisotna pri približno četrtini ljudi, ki imajo ledvične kamne, pogoste ledvične kamne, bi moral reči, ker taki pridejo do nas. Ve pa se, da tudi tisti, ki imajo ledvične kamne, imajo pogosteje recimo srčni infarkt. Zdaj, točno zakaj do tega pride, se še ne ve, čisto natančno. Dejstvo je, da so ledvični kamni pogostejši tudi pri bolnikih, ki imajo sladkorno bolezen, povišan krvni tlak, se pravi tudi bolezni, ki ukvarjajo jasno srce in žile. Zdaj, a je to samo zaradi tega, so še kakšni drugi vzroki, še raziskujemo, da tako rečem, ampak vsekakor nekdo, ki ima ledvične kamne, ima definitivno večjo možnost, da ima kronično ledvično bolezen, se pravi slabo ledvično delovanje oziroma neke vrste poškodbo ledvic in na dolgi rok tudi, da bo imel težave s srcem, seveda pa to ne pomeni, da bo vsi imeli, nočem zdaj ljudi prestrašiti, bom rekel brez potrebe, ampak tveganje pa je večje. Hvala lepa. Še 2 vprašanje imam. Katera meja OGF je še sprejemljiva? To je odlično vprašanje, pri čemer moramo verjetno najprej pojasniti našim poslušalcem, kaj OGF je. OGF je kratica za ocenjena glomerulna filtracija. Glomerulna filtracija je tisto, kar merimo pri ledvicah in nam pove, koliko ledvice delajo. Recimo, da je normalna glomerulna filtracija okrog 100 ml na minuto. Zdaj, ko rečem to, moram zraven reči, da to velja za mlado osebo. Kajti z leti se nam stvari v telesu dogaja, po 35. letu medicinsko gledano nič več ni točno tako, kot je bilo nekoč, vse gre počasi nekam v eno smer, ki ni pozitivna, skratka to velja za kožo, velja za kosti, velja za mišice, velja tudi za ledvice, tako da ledvice se tudi starajo in z leti pademo hitro blizu 60 ml na minuto. To številko omenjam, ker je ta številka se smatra za mejo. Se pravi, pod 60 ml na minuto se šteje, da je glomerulna filtracija znižana. Zdaj, kot rečeno, do te meje pridejo ljudje, ki imajo to srečo, da živijo do 70, 80, da rečem 90 leta, zelo pogosto. Tako da ta meja bi za starostnike nad 65 in 70 letom verjetno morala biti nižja pri 45 ml na minuto in koliko sem obveščen, bojo letos v naših smernicah tudi ta sprememba prisotna. Seveda za mlajše ljudi bi mogla biti pa ta meja višja, verjetno bolj pri 75 ml na minuto. Tako da, kaj je normalno, je seveda odvisno od starosti. Seveda, če imaš pri 80 letih kožo, ki je nekoliko zgubana in malo bolj utrujena, je to lahko povsem normalno.
in lahko tudi povsem dobro zgleda. Če bi to kožo videl pri 20-letni punci, bi bil pa na nek način seveda zaskrbljen in bi si te zdelo to seveda nenormalno. Tako je treba na to gledati, bi rekel. Mogoče bi jaz samo še nekaj dodal, da naprimer takrat, ko je OGF pod 60, je to že pomemben dejavnik tveganja za srčno-žilne ogroženosti. Taki, ki imajo tak OGF, veljajo za visoko ogrožene in jih drugače zdravimo. Samo za dopolnitev. Ja, jaz In podkrepitev tega, kar je bilo ravno kar rečeno. vesel sem, da je primarij Cevc to omenil, namreč lahko se vprašamo, kako smo mi do te številke 60 sploh prišli. Prišli smo tako, da smo ugotovili, da če ljudje, ki imajo pod 60, umirajo hitreje kot oni, ki imajo nad 60. In smo rekli, ok, to je očitno neka meja. Ne, se pravi, če si pod 60, se tvoje telo že pospešeno stara, če uporabimo analogijo od prej, kar pomeni, da boš krajši čas živel, smrtnost je večja. Zdaj, pri starejših ljudeh, 70-80-letnik, je verjetno ta meja v resnici pri 45, a ne še pri 60. Ampak to so zdaj detajli, mogoče tisti, ki je vprašal, to ni želel tako natančnega odgovora, no, pa se upravičujem, če je temu tako. Hvala lepa. Gremo naprej. Ali je potrebno ukrepati ob najdenih ledvičnih kamenčkih, če se ti ob drobljenju iz ledvic ne izločijo? Prav tako pa ne povzročajo težav. Ja, prvo moram priznati, da je to v resnici najbolj primerno vprašanje za urologa. Namreč mi nefrologi se ukvarjamo z zdravljenjem ledvic z zdravili, pa dializo, pa transplantacijo, urologi pa s kirurškimi posegi, kot je tudi drobljenje. Tako da zdaj manjše kamne, recimo, če se kamen zdrobi na manjše dele in se ne izločijo, to načeloma ni neka katastrofa. Problem je, da ti majhni kamenčki se mogoče bojo nekoč izločali in povzročali težave, bolečine, a ne? Ampak ve pa se, da če majhni kamenčki ostanejo, je precej večja verjetnost, da bojo ti rastli in postali veliki kamni. Tako da idealen, bom rekel, rezultat kirurških posegov za odstranjevanje kamnov je to, da kamnov ni več. In k temu se cilja. Zdaj, če ostanejo drobci, je pa to težko na enostaven način izločiti in se ponavadi to pusti. Tisto, kar mi počnemo kot nefrologi, je pa, da iščemo vzroke za nastajanje kamnov, ker vedno nek vzrok je, in potem zdravimo te vzroke večinoma s spremembo prehrane ali pa tudi z nekaterimi precej enostavnimi zdravili. Namen tega je pa, da kamni ne nastajajo, tako da tudi recimo te majhni drobci ne bi rastli. Tako da mi skupaj z urologi sodelujemo pri tej bolezni, vsak iz svoje strani. Hvala lepa. Zdaj imamo še eno mnenje, če dobro razumem, v chatu. Če si ga, doktor Skoberne, pogledate, to je gospa Jasmina Ahčin Češarek napisala o tem, da nekateri ljudje solijo vodo, zaradi nekih prepričanj, drugi dan, že spet na drugi strani pa ne dosoljujejo ali pa ne solijo hrane preveč. Zdaj, verjamem, tu pač opisuje navade, ki jih je opazila pri svojem delu. Lahko to kaj komentirate? Ja, seveda lahko poskusim. Zdaj, načeloma bi rekel, da dosoljevanje vode, ki jo pijemo, ni potrebno. Zato, ker z vsemi ostalimi viri ponavadi zaužijemo še preveč soli, ne premalo. Zdaj, teoretično je možno zaužiti premalo soli, ampak da to dosežeš, moraš biti ekstremno zavzet in v bistvu jesti skoraj nič, kar lahko v trgovini kupiš. Tako da do tega praktično ne pride. Se pravi, neko dnevno dosoljevanje vode ne vidim, kakšen bi bil smisel tega. Kar se mineralnih vod tiče, pa res, da mineralne vode dejansko vsebujejo neki soli. Je pa tudi tako, da če gledate različne mineralne vode, so te razlike lahko kar velike. Zdaj, jaz za naše mineralne vode, ki, bom rekel, izvirajo iz severovzhodnega dela Slovenije, da ne bom delal reklame, ne vem točno na pamet, ampak
mislim, da se ne bom zmotil, da če spiješ liter pa pol te tekočine, verjetno ne zaužiješ dosti več kot gram soli. Upam, da se nisem preveč zmotil. In pa, kar pa seveda ni tako veliko, če rečemo, da je nekje tisto, kar je zaželeno, da za ledvične bolnike pa za bolnike z višjim krvnim tlakom, da zaužijajo manj kot 5 do 6 gramov soli. Zdaj seveda že en kos kruha je 1 gram soli, ne? Tako da približno, no? Seveda spet odvisno, kateri kruh, ampak večinoma je kruh, ki ga kupiš, zelo slan. Tako da to je odgovor, ki ga lahko ponudim. Hvala lepa. Gremo naprej, spet učet. Kakšna je vloga povišanega keratinina in beljakovin v urinu, kdaj moramo biti zaskrbljeni? Zdaj, kreatinin merimo lahko v krvi ali v urinu. Kadar ga merimo v krvi, ga merimo zato, ker nam ta meritev pove, koliko ledvice delujejo. Pravzaprav tista OGF, ocenjena glomerulna filtracija, ki smo jo prej omenjali, je ravno preračunana iz meritve kreatinina v krvi. Višji, ko je kreatinin v krvi, slabše načeloma ledvice delujejo. Je pa ta količina kreatinina v krvi odvisna tudi od mišične mase, tako da, bom rekel, nekateri veliki mišičnjaki imajo višji kreatinin v krvi. Kreatinin v urinu tudi merimo, ampak to iz čisto drugih vzrokov. In povišan kreatinin v urinu načeloma ni razlog za skrb. Večinoma, če je povišan kreatinin v urinu, to dejansko pomeni, da gre za človeka z veliko mišično maso ali pa teoretično za nekoga, ki uživa kreatinin oziroma s dodatki, kar se tudi kdaj pa kdaj zgodi. Bolj pa je zaskrbljujoče, če so beljakovine v urinu. Beljakovine v urinu so najbolj pomemben, recimo temu, znak ledvične okvare, in kdor ima ves čas beljakovine v urinu, ima praktično zanesljivo ledvično bolezen oziroma ledvično okvaro in že spada v skupino kronična ledvična bolezen. Se pravi, beljakovine v urinu so zaskrbljujoč znak. Res je, da če ste sredi neke zelo ekstremne življenjske situacije, kot na primer, da ste šli teči maraton, kar je seveda legitimna odločitev, ampak vsekakor velik stres za telo, bo isti dan po teku in dan zatem bojo tudi beljakovine v urinu, potem kasneje pa ne več. Tako da to, da so vsakič beljakovine v urinu, je definitivno znak ledvične bolezni. Hvala lepa. No, v četu lahko najdemo tudi še eno pohvalo gospoda Černeliča. Takole jo preberem: vaše novinarske konference na temo našega zdravja so vse bolj zanimive. Hvala doktorjem, ki nam prenašajo svoje izkušnje. Prosim, nadaljujte tudi s to dejavnostjo. Hvala gospodu Černeliču. Če vidim prav, vprašanj več ni. Smo jih izčrpali. Želi od govorcev še kdo kaj zarobiti za zaključek? Mogoče se jaz oglasim. Obeležujemo svetovni dan ledvice. Zdaj mi slovenski ledvični bolniki sodelujemo pravzaprav tudi v mreži transplantiranih jugovzhodne Evrope, ki jo jaz vodim. In mi bomo obeleževali tudi svetovni dan ledvic v Beogradu, kjer nas naši srbski prijatelji vabijo. Prišli bodo pravzaprav z vseh vetrov, z Romunije, Bolgarije, Makedonije, Črne gore, Srbije, in bomo pravzaprav naredili tam neko povezavo, neko obeleževanje v mednarodnem smislu. Tako da ja, bom pa kasneje, ko bom se vrnil, bomo tudi na naši spletni strani pa objavili okrog teh stvari, kaj se je dogajalo, na kakšen način smo to obeleževali. Mogoče toliko malo vmes za obvestilo. Hvala, Milan. Jaz mislim, da sodelovanje čez meje držav je lahko samo koristno. Tako da štejem, da smo izčrpali vprašanja. Ne, Matija Cevc. zadnja beseda, namreč tisto,
čemu je današnja tiskovna konferenca namenjena, da je treba misliti na ledvice, da je treba tudi aktivno ukrepati to, kar je prej dr. Škobernej rekel, če imaš kakršnekoli težave, pejte se testirati, pogovor se s svojim zasebnim zdravnikom, treba je pogledati urin, treba je kri pogledati, če je kreatinin višji, če se beljakovine pojavijo, ali karkoli takega, je to opozorilo, da je treba za svoje zdravje kaj več narediti, pri čemer je pa kot pri vseh teh zadevah mantra je zdrav življenjski slog. Če bomo zdravo živeli, bomo upočasnili vse procese, ki škodljivo delujejo na naše zdravje. Samo to se hoče reči, ker mislim, da je to bistvo sporočil vseh teh dni, ki jih mi pripravljamo in s katerimi opozarjamo in spodbujamo ljudi, da za svoje zdravje je vsak sam odgovoren. In pravzaprav bi mogli zakon o pacientovih pravicah dopolniti in tudi zakon o pacientovih pravicah in obveznostih. Ena od obveznosti je, da skrbimo sami za svoje zdravje. To, da imaš pravico, pa da greš na pregled, pol pa nič ne narediš, to je narobe. Narediti moramo kaj za sebe, če hočemo, da bomo imeli kvalitetno in dobro starost. To. Ja, jaz še bi sam podprl to misel, ker je res absolutno najbolj pomembna. Kadar nekdo zboli za kronično boleznijo, je to običajno praktično v vseh primerih znak, da je nekaj šlo narobe. Ta nekaj velikokrat je življenjski slog, tako da če pride do tega, je to siguren trenutek za streznitev, ni treba glavo izgubiti, ni treba padati v paniko, ampak vsekakor pa je treba razmisliti, kaj se da spremeniti in ne obupati, ker ti v prvo ne uspe. V prvo skoraj nikomur ne uspe. Uspelo bo v 5. ali 6. in takrat bo super. Hvala lepa vsem trem govorcem še za zaključne besede. Še eno pohvalo sem zaznal v chatu. Mislim, da lahko zdaj konferenco novinarsko pripeljamo do konca. Pripravili smo izjavo za javnosti. Vsi vabljeni, vsi udeleženci boste to izjavo zelo v kratkem času po novinarski konferenci dobili. Hvala vsem trem uvodničarjem. Hvala vsem, ki ste postavljali vprašanja oziroma izražali svoje mnenja o problematiki srca in ledvic, če poenostavim. In seveda hvala vsem tistim, ki nas spremljate in ki pišete v medije o preventivi bolezni srca in drugih organov, v tem primeru ledvic. S tem pomagate ozaveščati naše prebivalstvo. To pa pomeni, da izboljšujemo preventivo. Mi v Sloveniji smo v preventivi kar dobri, vendar v preventivi nikoli ne smemo biti zadovoljni z doseženim. Hvala še enkrat in zaključujem novinarsko konferenco. Srečno. Hvala vsem. Hvala lepa. Nasvidenje, do naslednjič.